Bolčani so stečajno upraviteljico že pred poletjem opozarjali, da je ulomljeno, da zaradi zamakanja nastaja ogromna materialna škoda, da požarni alarmi piskajo že več kot 3 tedne, vendar odziva ni bilo. Po srednjem stopnišču je celo tekla voda, tudi po novih tapisonih, ki so jih položili v zadnji veliki prenovi hotela pred 6 leti. Tudi na postelje in vzmetnice. Pa bi lahko bilo precej drugače. Decembra lani pred stečajem so pred vrati lastnika novogoriškega Hita stali morebitni kupci hotela. No, jaz sem že takrat, ko se je govorilo o zaprtju hotela Kanin, pripeljal kupca. Ponudba je bila na dose resna, ponudba je bila visoka 1,5 milijona evrov. Vse je bilo že skoraj da dogovorjeno, kot so me obvestili z Hita. Potem pa je zadeva nekako zamrla, kje pa ne vem, ker nas tudi kasneje niso nič obvestili o tem, kaj se dogaja. V času od decembra do konca februarja in takrat smo skrbeli z očiščenje in vzdrževanje objekta. Ne? Tako da takrat še ni zamakalo? Ne, do takrat ne. Žal se stečajno upraviteljico ni prišlo do dogovora o nadaljevanju vzdrževanja. Stečajna upraviteljica je razložila, da dokler se objekt ne bo prodal, ne bo tudi plačila in tako nismo podpisali pogodbe. Stečajna upraviteljica je od upnikov sicer poskušala dobiti denar za vzdrževanje, vendar neuspešno. Vsekakor pa je usoda hotela tesno povezana z morebitnim razpletom zgodbe o smučišču Kanin. Brez smučišča in po ceni iz zastarele cenitve tudi kupcev za hotel verjetno ne bo.